imenitno, mi pa naprej v Vrhnikov, bolj natančno v Cankarjevo spominsko hišo, kjer se bo naša Pija pogovarjala z Damjanom Debevcem, ki je vodnik po tej hiši in tudi zelo, meni je on zelo podoben Ivanu Cankarju. Mogoče je malo bolj krepek, ampak da ni on novodobni Ivan Cankar. To bomo pa vse izvedeli zdaj. Kaj ne, Pija? Tako je, res bomo izvedeli tukaj v hiši na Klancu 1. Klanec 1 je sicer mogoče za tiste, ki tukaj še ni bili, mogoče malce konfuzen naslov, ker v bistvu smo že kakih 10-15 metrov na Klancu, nismo dejansko pod samim Klancem. A diši kaj po pohanih piškah? Po kuhanih piškah? Po pohanih piškah. Zaenkrat po pohanih piškah, ne, zaenkrat ne diši, jaz imam sicer masko na sebi, vi mogoče vohate kakšne pohane piške? Ne, voham pa posodo vse sladkosti spodaj po slaščičarni, pa tako da, ja. Ja, se vem, se zapomnili Cankarjev gurmanski nasvet, ne? Naprednjaštvo je dobro, nazadnjaštvo je dobro, ali najboljše so pohane piške. Ja. Vsi politiki mogli slišati ta nasvet, pa si ga vtisniti globoko v spomin, pa mogoče ne bi bilo petkovih kolesarskih protestov. Ne? Ja. Tako, je Cankar tudi kaj kolesaril, kako je prihajal pravzaprav iz Vrhnika v Ljubljano? Verjetno ni tega prav pogosto delal, ampak nekajkrat je pa že mogel. Edini Slovenci, ki so kdaj trdili, da je Cankar kolesaril, so Logačani. Logačani so pač Logačani. Ivan je večinoma hodil peš v Ljubljano, potlej, če mu je ravno dal prostor na vozu, je šel z vozom, sicer v poznejših letih pa z vlakom. Mi smo sicer odlično železniško povezavo Ljubljana Vrhunka, neko debelo uro si se vozil na Vrhunko, ampak v primerjavi z današnjo avtobusno konico, avtocestno konico, to je bilo kar hitro. Žal te železniške povezave ni več, smo pa obnovili pred kratkim železniško postajo na Vrhunki, tako da vabljeni k ogledu kdaj. Saj on je verjetno hodil še na tisto staro železniško postajo, ki so jo zdaj nekaj časa uporabljali za vaje za glasbene skupine. Je tista še v uporabi, vsaj za glasbene skupine? Zaenkrat še ne, dokler dokončno ne uredimo. Bo pa mogoče tudi kakšen lep koncert noter nastal. Mogoče celo Beethovenove 9. simfonije, ki je Ivan Cankar na Dunaju prav rad poslušal. Beethovenova 9. Mogoče pa tudi danes še slišimo kaj tega. Ampak če se iz železnice mogoče vrneva sem na Klanec 1, je Cankar dejansko hodil po teh prostorih? Naš Ivan Cankar, naš največji slovenski pisatelj, je nekoč prav glasno privekal na plano ravno na tem mestu, kjer danes stojiva. Je stala tista bela hiška z malimi zelenimi okni in velikim petelinom na strehi, ki se suka tudi ob najmanjši sapici. In tedaj se mu je mudilo na svet, mati, da ga je rojevalo v velikih mukah, tako on pravi, ker on se ne spomni, kako je bilo. Da pa se je takrat zaobljubila na svete višarje, njega pa dodala za duhovnika. Pravi, mama nikoli ni šla na višarje, jaz pa nikoli za duhovnika. Na tem mestu je prav srečno živel, čeprav se spomni nekega prav nesrečnega dogodka, namreč rad je sedel na veliki zeleni peči in žvečil palec svoje desne roke. Dokler mama ni imela tega dovolj, navila mu neko gnusno krpo okrog in potem je jokal, ko ni mogel več žvečiti palca. Verjetno se takrat odločil, so celo življenje boril proti krivicam. Naslednja velika krivica, ki ga je zadela, je pa bilo nekega poletnega dne, ko je gorelo od sodišča spodaj, središča trga do vrha Klanca, 28 hiš, tudi sosedna cerkev Svetega Lenarta. In takrat, ko ga je sestra privlekla po Klancu navzdol in je on zagledal hišo, iz katere se vali dim, se zdaj danes stojiva v črni kuhinji, v kateri se je vedno valil dim, kadar so kakšne dobrote nastajale, in tako je 3-letni Ivan začel vpiti sredi ulice: "Teta Mica kuha štrukle! Teta Mica kuha štrukle!" In ga noben ni mogel prepričati v nasprotno in zaključi zgodbo, da so bili beli, žlahtno dišeči štrukli in da je bil to najlepši dan njegovega življenja. Hiša je pogorela do tal. In kdaj je bila potem zgrajena ta, v kateri stojiva sedaj? Nekaj let po požaru so drugi ljudje kupili pravzaprav to parcelo od
nekako preko tudi Cankarjev in zgradili novo hišo. Ne. Je pa res, da leta 1948 so pa muzej tukaj naredili. No. Kam pa se je Cankar takrat preselil? Ivan Cankar, njegova Trnova pot se šele prične. Ne. Na Vrhniki je vsaj 10 lokacij, kjer je potlej živel. Potem v Ljubljani jih je še vsaj 5-6, na katerih je živel. Potem so se v Pulo selili, z Pule na Dunaj je šel. Na Dunaju tudi na več lokacij je živel, nazadnje se je ustalil za dobrih 10 let na Lindauer Gasse. Potem pa se nekoč vrne oziroma preseli bratu v Sarajevo, ne, iz Sarajeva nazaj v Ljubljano in vsi pomnimo, da je zadnja leta svojega življenja živel na Rožniku z občasnimi epizodami Sveta Trojica, Slovenskih Gorica, Bazovica, Kranjska Gora, Sežana, Trst, skratka tisočenih lokacij. Ne. Nemirno srce je, bi rekli. Ja, ni imel glih obstanka na enem mestu. Ja. Ja. Slišim pa, da tudi je bilo malce povezano s tem, da je imel tudi precej slabo ljubezensko življenje, ker se je ves čas premikal, pa je potem kakšne ljubice puščal, kje je bil srečen v ljubezni. Ne bi mogel reči, da je imel slabo, imel je pestro ljubezensko življenje, bi lahko rekli. Pa se ni bilo vedno po njegovi krivici to, da se je skašno zaključil, ne bilo z Olgico, ki je ata prekinil vse skupaj, ne bilo se s Francko, ta prvo Francko, ki je vse skupaj prekinila njegova sestra, potem z drugo Francko, ko je njegova sramežljivost vse skupaj prekinila, in potem Heleno, ne, ki je ona prekinila, in potem, ki je bila Pavla, ko je teta prekinila, in potem Anica, kjer je Minka prekinila, in potem Minka, kjer je sam si zakuhal, da ni bil več z njo. Potem pa Štefka, s katero je bil zaročen na Dunaju, ja, to je bila ena taka determinanta, tam gor bi pravzaprav ostal, če se brat ne bi zelo potrudil, da bi pa mogoče vseeno se preselil rajši nazaj v Ljubljano, ne? In pa to, da so ga nekoč nahecali, da je kandidiral za poslance, se v Ljubljani zaljubil v Mici Kesslerjevo, potem za Mici nekako dihal, živel, pa je mama spet bila tista, ki je rekla, da ne bo z tega nič. On je zelo dal na mnenje, rekel, staršev. No, tako da zadnje leta se je pa nekako zbližal z Mileno Rormanovo, to je bila njegova druga zaročenka in pravzaprav bi bila njegova nevesta, če ne bi prej zapustil nas, pravzaprav zelo star, kar 42 let. Ja, pazite se, 42, ne, tudi Douglas Adams je rekel, da je to odgovor na vsa vprašanja sveta. Sicer pa pravi sanjski moški se sliši, ampak po Stasu pa si ga danes ne bi predstavljali ravno kot tega sanjskega moškega. Glede na vas je bil verjetno malce manjši. Ivan Cankar je bil, ko bi rekel, tam nekje med 1,60 in 70, ne? Zelo droban, zelo suhlad, že v srednji šoli upravičen telovadbe zaradi svoje šibkosti, velika štrleča ušesa in še večji brki, ne? Potem je bil pravzaprav znan, da je bil mejhen, pa rekel droban, ne? Govori tudi to, da so vsi vedeli, da se nikoli ni udeleževal pretepov, ne? Ker bi bilo nesmiselno se udeleževati pretepov, v katerih si predvsem samo tepen, ne? Res ni bil glih neka pojava atletska, tudi ni bil ravno bogat, ampak nekaj je pa imel, ne, da so pravzaprav množično drli, predvsem v poznejših letih gor na Rožnik so baje dekleta množično romala gor, samo da bi videla slavnega pisatelja. Ne. Ja, tukaj le noter je pa imel. Ne. Saj pa vemo, kako je recimo Francko si pridobil v Ljubljani, je rekla, da me nariši, ne, ker on je izjemno lepo risal. In je rekel, bom, seveda te bom, in jo je začel risati in čez nekaj cajt odložil svinčnik in ona, ja, kaj pa je zdaj? Ja, ne morem te narisati. Zakaj pa ne? Ja, ker si preveč lepa. Wow. Očitno je res znal z besedami, ne samo v knjigah. Bi pa vseeno predlagala, da nama ne bo zmanjkalo časa, da se mogoče malce odpraviva tudi na potep tukaj po sami hiši. Mogoče za začetek, da malce vam pokažem, sploh gledalci, kako izgleda tale črna kuhinja od blizu. Zaenkrat vidite zgolj črnino, ampak tukaj imamo prav dejansko pravo kuhinjo. Ja, tukaj je krušna peč, ne, in vsi tisti pripomočki, ki jih potrebuješ za peko oziroma kuho. Tudi umivalj se je tukaj v kuhinji, pri vhodu. Pa kakšno stvar se da hladiti tele noter v tisto omaro, ki je v skalo vklesana. No, pa že sosednji prostor, ki je pa bil takšen, kot je bil v Cankarjevem času, oziroma je zdaj tako urejen. Čemu je pa namenjena tale zadeva, že prej sem jo gledala malce, tale zadeva s slamo?
To je zadnji korak. Ne? Najprej v peči zakuriš in potem, ko je peč razžarjena, vzameš grebljico, potegneš ven vse tisto pepel in kar je še žerjavce. In potlej tole zadevo namočeš v vodo in do golega zribaš pravzaprav peč noter, zaradi tega, da ko daš notri pa potem testo, da ni preveč pepela na kruhu takrat, ko ga spečeš. Sicer bi se zelo prijetno hrustal, ampak okus pa ne bi bil prav prijeten. Zakaj so se pa umivali tudi tukaj? Vode verjetno še niso imeli vodovoda. Ja, se je zato umivali. Zmer se je na zaprtem bolj umivati, kot v Ljubljanci, verjetno. Ne? Ja, zdaj so dol pravodnako vodo, pa sem se pa tukaj umivali. Kje pa bi se drugače, v sobi bi bilo precej neugodno, če bi nam učili tla, recimo, ne? V hodniku pa ni to hudo. Kako daleč pa je do prvega vodnjaka od tukaj? Spodaj je bil pod klancem, pri županu, tam, kaj danes pravzaprav prodaja staro za noro, če boste kdaj v depoju na Vrhniki. Če si se pa županom skregal, potem si imel pa 10 minut do izvira. Razen če shodi iz Ljubljance vodo zajet, ne. No, toliko za enkrat, dragi gledalci, na hitro bomo skočili v oglase, ostanite pa z nami in se sprehodite še po preostalem delu Cankarjeve spominske hiše. Takoj po oglasih se vrnemo nazaj na Vrhniko. Je že v redu, mislim, da bo imela svetlobe dovolj. Sprehajava se namreč tukaj po hiši, Cankarjevi hiši na Vrhniki, na klancu 1. In sicer zdaj le stojiva že ob peharju suhih hrušk v tej glavni Cankarjevi sobi. Kako ste uredili to sobo, da pravzaprav spominja na Cankarja? Pravite, da prav dejansko njegovih stvari je pravzaprav zelo malo ohranjenih. Leta 1948, kot sem rekel, so Vršenčani stopili skupaj in so vzpostavili tale muzej. Stvari so znosili z Vrhnike, so iz tistega časa, niso pa od Cankarjevih, ne, te stvari so se pogubile s časom. In bolj ali manj je enak skoraj da od tistega leta naprej. Mogoče smo še kakšno stvar dodali, kakšno odvzeli. Predvsem črvi radi oduzamejo, no, tako, da so zmeri lačni. Mogoče ta zadnja pridobitev je bila ravno tale. Vemo, da je imel oče Ivana Cankarja prvi šivalni stroj na Vrhniki in vemo, kakšna je bila znamka in točno takšnele so takrat izdelovali, tako da zna biti, da je imel točno takšnega. Ki je bilo seveda treba na roke poganjati, ne, ker takrat pa res še niso imeli elektrike na Vrhniki. Se pravi, z levo roko je moral poganjati ves čas, ko je šival? Mislim, da je glih obratno, no, ko se usedeš z desno poganjaš. Drugače pa lahko na takle podstavke daš, ne pa z nogo poganjaš, samo tega treba pa še malo nadgraditi, no, da približno. Delovne mize, ki jih je uporabljal, so bile takšne, ne, notri seveda vsi tisti pripomočki, ki jih potrebuje krojač za svoje delo. Potlej seveda, ko je izdelek končan, da na rob polika vse zadeve, to takšni likalniki, kot so bili. Tukaj je veliko stvari, potem bi sklepali, da je bil pravzaprav kar premožen? Sem rekel, on je bil najboljši krojač na Vrhniki, tudi njegov oče, recimo dedek od Ivana Cankarja, je bil najboljši krojač na Vrhniki, to vsi dobro vemo, da je bil zato, ker kako bi si pa drugače prvošel 21 otrok, ne, oče pa 12, ne. Sej, ni jim šlo slabo, dokler ni oče trgovine najel. Trgovino najel je pa bankrotiral. Ne moreš biti odličen krojač, ne more postati čez noč odličen trgovec. To so čez druge veščine. Tudi Ivan Cankar recimo nikoli ni bil kaj prida ne za pastirja, ne za vrtnarja, šele ko je bil ministrance, nekako najdu, najbolj se je ponajdu pri pisateljevanju, tam pisanje mu je šlo pa zelo dobro od rok. Res pa, da je imel kdaj tudi težave zaradi tega pisanja. Mogoče že kar takoj na začetku, ko je pisal vse te lepe pesmi svojim dekletom, ki so šle mogoče mečkeno po robu, tudi kako je že napisal, samo nocoj me ljubi, poljubi me enkrat samo, da na gorečih tvojih ustnih nebesa meni se prično. Tako je pesno Heleni, pa je obsipal s ciklamami zadaj za trojico. In te pesmi, recimo, ki jih je takrat pisal, so nekoč išle, njegova prva knjiga, Erotika.
In ta erotika je tako zelo zbodla ljubljanskega škofa, da je šel v knjigarno in takrat kupil skoraj vse knjige, je okrog 700, in se potem grev na njih ob škofijski peči. Jih je dejansko kupil, se pravi, so bile skoraj razprodane? Tudi Ivan Cankar je tako komentiral, ne? Nisem si mislil, že moja prva knjiga razprodana. Ne? No, sej, je pa zagotovo hranjenih nekaj njegovih fotografij, vidim tam že v naslednji sobi. Pravite, da so to sicer morda skoraj vse fotografije, ki obstajajo, takrat se še niso tako pogosto fotografirali. Zelo malo, tako da imamo pravzaprav srečo, da on že na začetku, oziroma že v srednji šoli nekako fotografiran, pa vsaj v začetku Dunajskega obdobja, ki je šel na Dunaj študirati, ne, to je ena najstarejših fotografij. Tukaj le vidite, da si je šele puhek začel puščati pod nosom, ne? Brki še niso bili tako izraziti, je imel kete bistveno lepše, bi lahko rekli. No pa ta druščina potlej na Dunaju, tam ga vidite zadaj na fotografiji, to je res ena najstarejših. To je tisto leto, ko je šel študirati tehniko, pa prišel nazaj kot faliran študent, ker je rajši se udeleževal klobasarskih večerov v literarnem klubu, kot pa hodil na predavanja. Ne? A tam so pa že ljubice. Na. To so njegove, ko bi rekel, muze, a ne? Tako, ko ima Prešeren tisto nad glavo. Če dol pogledate, tam je Olgica, potem Franska, pa ta druga Franska, Helena, Pavla, Anica in Minka, obe sestri drugače, ne? Sestri, wow! Se ni sočasno bil z njima, a ne? Tako da je najprej bil z eno, pozneje je bil nekako bolj na, ko bi rekel, pobudo ta druge z drugo, ne, kaj ne rečem. Če je bil pa na Dunaju, Anica je bila po Ljubljani, Minka je pa slučajno prišla na Dunaj, slučajno. Ne. Ja. No, tukaj je še Štefka, ne, kot smo rekli, gor zaročenka na Dunaju. Resne namene je imel, da se z njo poroči, če seveda ne bi nekoč kandidiral za poslanca, ta naš pisatelj na Dunaju, ne. Dobil v Zasavju tudi 90% glasov, ne. To sploh ni bilo tako slabo. Vsekaj Litija pa drugi konci niso tako zelo zagnano za njega glasovali. No, je pa se takrat zaljubil v Mici v Ljubljani in potem takoj napisal knjigo Novo življenje, ki ni bilo več s Štefkom, ampak z Mici, ne, tako da je ratala težava. Kaj ne zdaj počne? In potem mu je nekako rešilno bilko dal njegov brat Karlo, ki je bil Sarajevo škofijski tajnik in je pač šel k njemu na obisk, pa se z tega obiska na Dunaj vrnil ni več. Ne. Kaj pa vidim tole tukaj zadaj, so še neke risbe s svinčnikom, je to mogoče on narisal? Tako kot sem rekel, edini izvirni zadevi od Ivana Cankarja v tej hiši sta pravzaprav tile dve risbi. Tast in tašča vrhniškega župana, Cankarjevega dobrega prijatelja Jelovška. In ja, tukaj le vidite, ne, res iz prve roke, kako lepo je risal. Večina njegovih risb je v Narodni univerzitetni knjižnici, morda bosta nekoč v te dve tam, ne, v končni fazi boljši v hrambi, kot kjerkoli drugi. In pa stojalo ne bi on uporabljal, ne, tole slikarsko, ki je tule. Ta slika je tudi njegova? Ne, tale je pa reprodukcija, no. Original ima pa zelo znan antikvar v Ljubljani. Ne bomo imeli. Glavan, ne, ni to nobena skrivnost. Aha, ima prav original, wow. Ja, tale je pa ena od posmrtnih mask, ki so jih naredili tisto noč, ko je v ljubljanski bolnici umrl. Prvo nadstropje, soba 26, medicinski oddelek. Potem ni umrl tam na Kongresnem trgu, kjer je živel? Ne, tam je samo začel svojo poslednjo pot, bi lahko rekli. Tista poškodba mu je terjala pač takrat operacijo v bolnici, ki je bila uspešna. Je že pravzaprav na pol zdrav prišel ven, ne? Sam potem so se situacija poslabšala s pljuči, na katera Ivan Cankar nikoli nekaj prida dal, ne? On je zelo rad kadil, rekli so na Dunaju tudi do 50 cigaret na dan, ko je bil zelo živčen. Skratka, ni glih delal za svoje zdravje in pljuča so ga na koncu tudi izdala. Ne? Greva mogoče pogledati še tisto, ta zadnjo sobo, ki smo jo videla na začetku. Kjer so shranjeni vsi Cankarjevi otroci. Govoriva seveda verjetno o njegovih knjigah. To je bistvena zapuščina našega pisatla. To ne hiše, ne obleke, ne zlatniki, ne karkoli bi že rekli, da je od njega, ali pa tudi risbe so sicer luštna zadeva, ampak to je pa bistveno. Ne. To je nekako središčni del, no, njegove zapuščine oziroma tisti glavni del.
So te še iz časa, ko je on še živel, tale vidim, da ima naprimer 1908 letnico. Tista zgoraj je levo, ta najmanjša, najredkejša, zahvaljujoč Škofu Jegliču, ima pa letnico 1899. Ne? In njena razprodaja je botrovala pravzaprav takoj po natisu vinjet in seveda tudi uspešni prodaji. Potem je prevod Hamleta bil prizorjen v današnji operi, no? In je tudi bil uspeh prihodnje leto Jako Bruda. Skratka, odprla se mu je pisateljska pot, ne, da je postal tisto, kar je vedno želel slovenski pisatelj. Ne? Prvi poklicni pisatelj pri nas. So to prvotiski, ja? To so tiste prve knjige, ki so izhajale. Kaj pa tukaj vidim obširen rodovnik Cankarjeve družine. Že prej ste omenili, da je imel njegov dedek 21 otrok. To pomeni, da je veliko njegovih potomcev še živih. Se vidite. Ja, ali so imeli potomce ali ne, za nekatere vemo, za druge mogoče niti ne. Verjetno, da je še kakšne linije, ampak recimo bolj spremljamo brate in sestre, no? In njihovo usodo od njegovih bratov in sester so 3 sestre imele potomce. Za ta prvo najstarejšo Ivano vemo, jih je ogromno, danes v severni Italiji. Potem za njegovo mlajšo sestro Nežo vemo, da so v Ameriki, pa v Avstraliji, pa tudi v Ljubljani. Medtem, ko za ta zadnjo sestro pa še čakamo, da se potomci pojavijo. Ne? Imamo nedorečeno oziroma nimamo polnih podatkov. Aha, prav na Vrhniki pa ni ostal. Na Vrhniki pa ni več njegovega rodu. Ne? Se pravi, če bi srečali koga, ki se piše Cankar na Vrhniki, je to skoraj nemogoče. So ohranili priimek sploh? Ne, so Cankarji tudi še na Vrhniki, ali pa v bližnji okolici, medtem ko žal od njegove linije ne, so Volpi, so Poči, so ne vem, karkoli je že. Zdajle, ko imava takole obsežen opus tukajle na steni, katera je pa vam najljubša od teh? Od vseh teh knjig? Ja, zdaj, ko imam že precej križev, kar ta zadnja, Podobe iz sanj. Njegovo največje delo, tisto delo, za katerega so rekli, oziroma zaradi katerega so rekli, da je največji pisatelj vseh časov bil in boljšega od njega ne bo in on je največji in temu je treba spomenik postaviti. In to je tudi tista knjiga, ki je bila prva v Brajlovu pisava pri Slovencih prevedena. Zato tudi ta spomenik spredaj pred hišo, ki je tudi v Brajici? Tako, to je bilo nekako za približati Cankarja ponovno tudi tisti skupini, ki je prikrajšana za pogled na knjigo. Kaj pa je tale zbirka, ki jo vidimo na vrhu, vse izgledajo nekako podobno? To so pa prva zbrana dela, ki ste jih prav vneto zbirala, brat pa bratranci Ivana Cankarja, to so vse te knjige, zbrani spisi, vse do tule dolje. Vidite, vsa njegova dela pravzaprav na enem kupu. Tako. No, takole, zaenkrat najlepša hvala, da ste nas popeljali tukaj po Cankarjevi hiši. Vas seveda, dragi gledalci, tudi vabim, kdaj ste odprti? Vedno isti urnik, od torka do petka, od 9 do 1 za vikend, pa praznike pa od 2 do 6. Se moramo zdaj kaj najaviti? Lahko se, da sem ziher tukaj, ali pa če pridete izven teh ur, da pridem odpret, se dobro prej najaviti, sicer pa so vedno tukaj. Ja. No, super, ste slišali, vsekakor pa vzemite v roke tudi sami kakšno knjigo od Cankarja. Pa mogoče ne tistih, katere vas silijo brati v osnovni ali srednji šoli. Ja, tiste še Cankar ni maral, ja. Tako, obstaja še veliko, ki so veliko boljše. Tako, zaenkrat lep pozdrav iz Vrhnike, po oglasih se vračamo nazaj v studio Figovec.